Hadi ya kaç. Gašpar! Se slišva? Denis, odkrito ti bom povedal, pred tabo je samo še ena operacija. A možnost, da bo uspešna, je pol-pol. Tja, če ne poskusimo, ne bomo nikoli vedela, ne? Tako da, kar operirajte me. Sva še par operacij. A ti si to dejansko želiš? Mislim, močno te prigovarjati, samo sprašujem. Res, vej, nad si ne bi mogel bolj želiti. Pis! Daj pust pa mirno. Pozdrav doma, živim. Bom, hodaj. Ajde, čakaj. Ajde, čakaj. O, Denis! Lega! O, hodaš? A, gre nekako. Se veš, neče te lahko začeti. Pač trudim se nekako. Kaj boš, kaj ti lahko ponudam? Ena light, pa tisle rum mi dej še. Najboljša roba tle dobro, veš? 17.80 imaš. Kaj pa Taja, te kaj preganja? Pred tremi tedni sva nehala, skozi mi težila.
pa si mogoče kdaj razmišljal, da ti hodila sam pomagati? Klint, gleda, je kar je. Noč, Denis, pazi na se. Rad bi še kdaj shodil, ko se bojim, da ne bom mogel. Vse kot kužim na svoje življenje. Všeč mi je tvoje razmišljanje. Pa se ti manjka samo par stotink do rekorda. Veš, poznal sem fanta, ki je imel možnost, da bi shodil, pa je vse to zavrgo zaradi alkohola pa droge. Všeč mi domagate do rekorda. Kako pa mu bilo ime, mogoče ga poznam? Dejan, David, Dare, Darko. Ne. Denis je bil, Denis. Dobrodošli ponovno v naši družbi na Radio Sirius. Z vami sem še vedno Miha Trpež. Za nami še ena skladba, ki kar kliče po pomladi. Verjetno imate na vrtu že kar nekaj za postoriti. Veliko dela pa so imeli v pretekli noči tudi lokalni policisti. Več pa v Črni kroniki. Danes okoli 4. ure se je v gozdu pod Šmartno goro smrtno ponesrečil 21-letni Denis M. Predvideva je, da je šlo za zdrs. Oseba naj bi bila pod vplivom alkohola, sumijo pa tudi prisotnost opojnih substanc. Policija prosi vse, ki imajo kakršnokoli informacijo o dogodku, da to sporočijo na anonimno linijo 080-120-00. Ponavljam 080-120-00 ali pa na vam že znano 113. Sedaj pa malo bolj vedre vode, prav ste slišali, skočili bomo v vodo, kajti po naslednjem udarnem komadu vam povem o Gašparju, ki je, verjeli ali ne, postavil nov svetovni rekord v plavanju. Zakaj je tako uspešen in zakaj je njegova zgodba tak poseben navdih drugim, pa izveste po Kelly Clarkson, ki poje uspešnico Stronger. You know the bed feels warmer, sleeping here alone. You know I dream in color, and do the things I want. You think you got the best of me, think you've had the last laugh, bet you think that everything good is gone. Think you left me broken down, think that I'll come running back. Doesn't kill you, makes you strong.